Dragi Gorenci, predvsem Kranjčani in Kranjčanke, Klemen Bučan sem danes vam na uslugo bil v Kranju, vozil sem vas kamorkoli ste hotel, vreme je bil takle lep. Neč, jaz grem delat, vi pa pogledajte, kako smo se imeli. Novi Renault Megane in Radio 1 predstavljata Formulo strasti. Rada pije. Kva dela pije? Kaj rada pije? Čuk zmeje pije. Kavo? Aja, kavo. Prekavo je, se vide. Don sem v Kranju, don sem na uslugu Gorencem, Kranjčanem, Kranjčankam, peljem jih lahko povsod. Najna strast je repa, ustvarjanje nasploh, tako da smo skosim domud. Se rada strižem, tihno. Žurno. Tihno, tihno. Žurno. Požela na svetu. Govorila o mojih strasteh, ki so preveč pokvarjene. Kaj so preveč pokvarjene? Veliko ljudi sem danes že zvozil v Kranju, prav ker sem vozil enega fanta, katerega strast je raven to. Dirka, adrenalin, motori, avtomobili. Adrenalin, nevarnost, kaj gre že čez mojo. Jaz bom izpovedal svojo strast, oziroma bom pokazal svojo strast. Ne, to je pa skaterska strast zmešana s skatersko termo in Megane Hippie Jump. Prvič v zgodovini sveta na skejtu izveden. Zdaj tem pa pelal nekam, kamer nis pričakval. Jej, surprise party. Brez rok, evo. Ejo, v duši imam ta hip-hop, pleso glave čistno, od freestyle, beatbox, dirty apache, zvok v krogu zbranje spet fo, krokamo do jutra, nagrado za pozitivo bo prinesla karma, sutra. Evo, to je to, to je bila formula strasti. Ugotovili smo, da je car unka tale avto si lasti. Megane GT, ni da ni. Klele ena rima mi fali. Aja, ful ima hude zadnje luči. Nač, to je bilo to, danes sem bil v Kranju. Noben se ni branil z mano vozat, pa noben ga nisem branil. Jutar gre pa en z mano v Monco. Ajde se vidimo. Bodi del Meganove formule strasti. In še z dvema prijateljema odpotuj v Monco na Formulo 1.